Pa meni se zdi, da smo nekako mi dva zelo sproščena glede tega nastopa, nimamo nekih pričakovanj v stilu, ne vem, dajmo se zdaj bojevati na bojišče, ampak gre za res neko druženje. Jaz mislim, da glasba združuje, seveda si želiva, da bo pesem med poslušalci dobro sprejeta in da bo komati všeč, tako je tudi nama, da se bojo zabavali na odru, da se mogoče tudi najdejo v pesmi. Drugače pa jaz mislim, da itak poslušalci bodo sami povedali, kdo je njim najljubši. Dakle, smisel glasbe je da ljude zabavi, da ljude opusti, da pobudi emocije u ljudima i zato smo mi tu. Zato ćemo se svi skupa lijepo zabaviti na EMI. Imamo jednu prekrasnu pjesmu koju ćemo dati publici našoj. Neopterećeni smo šta će dalje biti. Šta bude, bit će. Ali u svakom slučaju siguran sam da ćemo se jako lijepo družiti, zabaviti i da će se publika zajedno s nama i da će nakon svega ostati jedna lijepa pjesma. Očekujem da se bomo imeli zelo dobar, tudi skupino ki me bo spremljala. Smo res navdušeni in kome čakamo na stop, imamo skozi vaje in se res zabavamo. Pričakujemo res en dober nastop, eno novo izkušnjo, nove povezave z glasbeniki, z raznimi ljudmi, poleg tega pa mislim, da bo to tudi dobra istočnica za našo novo ploščo. Zavedam se, da so pričakovanja velika. Vsej so moje tudi, vsej sem debitantka na EMI in vem, da nas 28. pričakuje veliko, veliko dobrih komadov in fantastično dodelanih nastopov in res ko mi čakam, da spoznam tudi vse druge nastopajoče, zato ker res verjamem, da bomo priredili še eno posebno glasbeno razvajanje za slovensko publiko. Torej, pričakovanja za EMI so naslednja. Glede na to, da od Ule Babica dela najboljše pehtranove petice, bomo naročili dve pehtranove petice za topli obliki. Pričakujemo zelo dober okus. In bomo tudi malo podelili, ker smo v Green Roomu baje skupaj z izvajalci, tako da bomo še za konkurenco prinesli malo pehtranice. To je pa to. Ja, samo najprej mi jaz pojedel, ker bom. Absolutno. Torej, gospa Ložarjeva, 4 potice. Jaz se nadam, da ću što bolje prezentirati pjesmu. Pjesma je onako teška, zahtjevna. Zapravo misli su mi usredotočene da što bolje izvedem. Sada, nadam se da će se ljudima zaista svidjeti. Želj je dobra uvrstitev, dobar nastop. Predvsem to, polkar pride, itak je vse dobro došlo. Moje pričakovanja so predvsem to, da se dobro izkažem, da dobro odpojem, da dam največ, kaj lahko dam ljudem in upam, da bo seveda to všečne.